prosil Alenko Cedenik iz oddelka za zgodovino Filozofske fakultete v Ljubljani oziroma univerze, da nam predstavi svoje predavanje z naslovom Plutarh o vzgoji in izobraževanju. Hvala. Najprej bi malo predstavila na kratko Plutarha. Torej, rodil se je okoli leta 45 po Kristusu v Kaironeji, v Bojotiji, v bogati in izobraženi družini. V Atenah je študiral pri Platoniku Amoniju iz Aleksandrije in potem tudi sam bil pripadnik akademije. Kasneje je v Kaironeji ustanovil nekakšno napol formalno filozofsko šolo, ki se je zgledovala po sami Atenski akademiji. Bil je torej pristaš Platonovega filozofskega nauka, je pa sledil tudi drugim filozofskim naukom, na primer peripatetikom in pa stoiškemu nauku. Veliko je potoval, nekajkrat je bil v Rimu, imel dobre odnose z več vplivnimi predstavniki rimske elite, ljubil je tudi rimsko državljanstvo. Večino življenja je pa preživel v Kaironeji, kjer se je aktivno vključeval v lokalno politiko, se ukvarjal s filozofijo, zelo veliko pisal, bil dolga leta eden od Apolonovih svečenikov v Delfih, umrl je okoli leta 120, star približno nekje med 75 in 80 let. V svojem referatu bom poskušala nekoliko osvetliti njegov pogled na vzgojo in izobraževanje, kako ga je mogoče razbrati iz treh njegovih del, in sicer iz spisa o vzgoji otrok, potem je kako mora mladenič brati pesmi in pa o poslušanju. Vsi trije spisi so postavljeni čisto na začetek zbirke Moralije, torej na prvo, drugo in tretje mesto. V času, ko je Plutarh živel, je bil grški matični prostor že okoli 250 let pod rimsko oblastjo. Zdaj, v tem času je grško področje ponovno živelo v miru in torej, spet je prišlo do napredka po tem kriznem obdobju, ki je grški svet zajel v času vojn proti Mitridatu in pa v času državljanskih vojn ob koncu Rimske republike. Takšno stanje miru in napredka se odraža tudi na kulturnem področju, ki je v prvem in drugem stoletju po Kristusu na grških tleh znova doživelo razcvet. To je čas renesanse grškega slovstva v času druge sofistike, katere pomemben predstavnik je bil tudi Plutarh. Gibanje druge sofistike predstavlja odgovor grške izobražene elite na uveljavitev rimske oblasti in pa s tem povezanim prodiranjem tujih elementov v grško kulturo. Grška elita, ki je tudi pod rimsko oblastjo ohranjala svojo gospodarsko, kulturno in pa v lokalnem okviru tudi politično moč, je ta svoj privilegiran položaj utemeljevala tudi na osnovi grške preteklosti klasičnega obdobja. In prav to poudarjanje veličine grške preteklosti kot izhodišče za opredeljevanje sedanjosti je bilo značilno za grško elito v času zgodnjega cesarstva. Pri osvajanju ustreznega znanja, ki je grško elito po njenem mnenju prav zaradi izobrazbe dvigovalo nad preostalo grško prebivalstvo, pa tudi nad vladajoče Rimljane, in pa seveda vključilna paideia, torej program grške vzgoje. Ta program je bil po eni strani dostopen tudi tistim, torej ne grškemu prebivalstvu, tudi tistim, ki niso živeli na grškem vzhodu, torej Rimljanom, po drugi strani je bil pa nedostopen velikemu delu prebivalstva grškega področja. Sicer je bil pa Plutarh sam, na primer mnenja, da je civiliziran, torej da se lahko za civiliziranega šteje samo tisti, ki je bil deležen grške paideie. Grški avtorji cesarskega obdobja so se običajno strinjali, da je izobražen mož
tudi politično aktiven in to je veljalo tudi v obratnem smislu, torej da je bil politično aktiven mož, nujno tudi izobražen. In temu namenu, torej vzgoji in izobrazbi domačih skupnosti, koristnih mož s poglobljenim zanimanjem za filozofijo, služijo tudi nasveti, ki jih Plutarh daje v teh treh delih, ki si jih bomo nekoliko pogledali, z namenom, da bi tistim, ki se na to pot odpravljajo, olajšal to njihovo prizadevanje. No, če si zdaj kar pogledamo, prvi spis, to je o vzgoji otrok. Zdaj, glede na stališča, ki jih tukaj Plutarh zastopa, ne povem pravzaprav še to, da je pravzaprav glede tega spisa avtorstvo nekoliko sporno, ne ve se čisto zanesljivo, ali je bil zares Plutarh njegov avtor, ker je pa postavljeno prav na prvo mesto v zbirki Moralija, ga še zdaj nekako pripisujejo Plutarhu. Torej, glede na stališča, ki jih v vzgoji otrok zastopa, to delo ni posebej izvirno, podobna stališča so zagovarjali že starejši avtorji, na primer že sam Platon. Sicer je pa delo zasnovano kot nekakšen priročnik z nasveti za očete, kako otroke, torej svoje sinove, čim bolje vzgojiti in izobraziti. Po avtorjevem mnenju se skrb za vzgojo otrok začenja že z izbiro neveste, torej še pred rojstvom otroka, tako je treba izbrati nevesto plemenitega rodu. Torej, tako oče kot mama morata biti plemenitega rodu, namreč Plutarh glede tega nima kakšnih posebnih težav, za njega so torej, te možnosti namenjene grški, torej namenjene zgolj eliti. In to, plemenito staršev, daje potem otroku ustrezno naravno izhodišče. Poleg narave je pa potreben tudi razum, pod čemer Plutarh razume napredovanje s pomočjo učenja in pa tudi navada. Tukaj gre pa za neprestano vajo, ki se potem, ki vodi v napredovanje. Torej, v tem najzgodnejšem obdobju otroštva Plutarh poudarja pomen materine ljubezni. In pravi, da je samo, kadar je nujno, kadar druge možnosti ni, naj se vključijo tudi varuške in dojilje, drugače naj se mama sama ukvarja v tem času z otrokom, naj ga sama hrani in doji, kajti vsi ostali delajo za denar, ona pa to dela iz ljubezni do otroka. Če pa torej ni druge možnosti, je pa treba biti pri izboru teh oseb, torej dojilje ali varuške, izredno pazljiv, predvsem morata imeti grške navade. In enako pazljiv je treba biti tudi pri izbiri vseh ostalih ljudi, ki se gibljajo v bližini otroka, torej sužnjev, vzgojiteljev in učiteljev. Vsi morajo biti grškega rodu, grških navad, obvladati grški jezik, biti lepega vedenja in tudi dobrega značaja. Kot jedro izobrazbe izpostavljaš tudi filozofije. Ostale predmete sicer ne se otrok tudi uči, ampak tako bolj mimo grede. Poleg skrbi za duhovno rast pa poudarja tudi skrb za telesni razvoj, pomen telesne vadbe, ki po eni strani služi zdravemu razvoju telesa, po drugi strani pa tudi kot priprava na bojevanje. Plutarh odločno nasprotuje kakršnemu koli telesnemu kaznovanju in vrsto zagovarja, da je treba otroka usmerjati s prigovarjanjem in s pohvalami. Pričemer je treba biti seveda tudi pri pohvalah, kot pravi, zmeren, da vse otrok ne bi prevzel, ampak enako zmeren je treba biti pa tudi pri zahtevah do otroka. Torej sta očetje, moram poudariti, da se pravzaprav vsi nasveti nanašajo na očete, ne na matere, očetje naj od otrok ne zahtevajo preveč. Druga skrajnost, pred katero pa tudi svari, je pa to, da bi bil oče preveč brezbrižen. Oče naj vsakih nekaj dni obišče šolo in preveri, kako njegov otrok v šoli napreduje. Med spretnostmi, ki jih posebej izpostavi kot tiste, ki nas jih otrok med vzgojo in torej v tem procesu vzgoje in izobraževanja pridobi, so izurjen spomin. Ostale spretnosti se pa nanašajo pravzaprav na lepo vedenje in dober značaj.
kar on ves čas poudarja. Torej za Plutarha je celoten sistem vzgoje in izobraževanja namenjen pravzaprav temu, da mlad človek moralno raste. Torej gre za prijaznost, vljudnost v pogovorju, samoobvladovanje, skromnost in resnicoljubnost. Ker se spis nanaša na celotno obdobje odraščanja, seveda tukaj vključi tudi starejše otroke, torej starejše fante, do katerih pravi je treba biti še posebej skrben in pazljiv, kajti napake teh starejših so dosti večje od napak mlajših. Pri tem pa poudarja znova, ne biti pretirano strog do svojih sinov, očetje naj se spomnijo, da so bili tudi sami mladi in delali napake, torej naj se na otroke ne jezijo, če pa že, ne bo pa ta jeza kratkotrajna, kar ti kot pravi nespravljivost do otrok je izraz sovraštva do njih. In potem stvar se delo zaključi z mislijo, da bodo pa očetje za vzgojo svojih otrok naredili največ, če jim bodo sami svetel zgled. Naslednji spis, kako mora mladenič poslušati pesmi, se pa torej, je spet namenjen očetom in sicer jim svetuje že pri vzgoji torej, in izobraževanju nekoliko starejših otrok, ki so že usvojili osnove pisanja in branja in se zdaj že posvečajo branju pesmi. Tukaj poskuša Plutarh odgovoriti na vprašanje, s kakšnimi težavami oziroma s kakšnimi nevarnostmi se mladi pri tem srečujejo in kako bi bilo tem nevarnostim se mogoče izogniti. Glavni namen branja poezije je pa znova moralna rast mladega bralca. Plutarh tukaj izhaja iz torej nazorov glede vloge poezije, ki so se oblikovali v obdobju helenizma. Svoje izhodišče so imeli pa že pri Aristotelu in njegovih naslednikih peripatetikih. Samo pobudo za spraševanje v tej smeri, da pa seveda Platon, ki je zaradi škodljivih vplivov poezijo izključil iz svoje idealne države in pa hkrati dal možnost, da se spet vrne, če bi bilo mogoče dokazati, da je poezija vendarle lahko tudi koristna. In to skuša zdaj Plutarh tukaj v tem svojem spisu dokazati. Deloma se tukaj opira tudi na dela stoikov, ki so se z njim strinjali, da je poezija pravzaprav, torej branje poezije pravzaprav uvod v kasnejši poglobljeni študij filozofije, ki smo videli, da ga Plutarh postavlja kot jedro celotnega izobraževanja. No in kakšne nasvete zdaj tukaj glede tega očetom da? Pravi, in to pa tudi, tukaj lahko vidimo, kako je zdaj povezana filozofija in poezija. Namreč pravi otroci, ti mlajši otroci še niso dojemljivi, še ne razumejo filozofskega načina razmišljanja, so pa izredno dojemljivi za vse, kar je izmišljeno. Torej, če so filozofske misli uvide v neko tančico fantazije, so potem otrokom ravno tako sprejemljive, pravzaprav jih celo z veseljem sprejemajo, kjer pa spet tiči nevarnost, zato ker poezija ne prinaša samo dobrega, ampak tudi slabo. Tako da je treba otroke vedno nadzirati, oziroma morajo brati poezijo pod skrbnim nadzorom, da to možnost negativnega vpliva poezije na ta način izključimo. Torej, zavedati se je treba, da je v filozofiji veliko izmišljenega in neresničnega, na kar je treba otroke opozoriti. Potem na to, da je poezija umetnost, ki posnema, kar pomeni, da lahko pesnik nekaj, kar je sicer slabo, predstavi na zelo, kako bi rekla, prijeten, dober način, kar pa seveda ne pomeni, da je to, kar predstavlja, dobro. Druga stvar je, druga nevarnost je sam pesniški jezik, ki je za mladega bralca včasih lahko težko razumljiv. In pa še ena stvar, ki je spet povezana s posnemanjem, če ne bo posnemanje zanimivo, mora biti posnemanje tako dobro kot zlo, ker se dobro in zlo tudi v realnem življenju ves čas prepletata. In na vse to je zdaj treba mladega bralca opozoriti, da ga to ne bi zapeljalo k temu, da bi kot dobro sprejemal tisto, kar je v resnici slabo. Zato večkrat skozi cel spis Plutarh opozori na pomembno vlogo učiteljevega nadzora, ki mora mladega bralca tudi
opozoriti, ves čas opozarjati, da mora vse, na kar v poeziji naleti, sprejemati z nekim treznim premislekom, ne pa kar brez kar vsemu po vrsti verjeti. In tako bo mladi bralec ob nekem primernem vodenju lahko iz poezije izluščil tisto, kar mu bo koristilo in ga delalo moralno boljšega. In potem zaključi, s čimer zdaj še, torej ta glavni argument, ki ga na koncu predstavi, s katerim poskuša dokazati koristnost poezije, pravi misli, ki jih najprej srečamo pri pesnikih, se kasneje dostikrat pojavijo tudi v delih filozofov, kar kaže na usklajenost med poezijo in filozofijo in prav na to vlogo, ki jo Plutarh poeziji daje, da naj bo branje poezije nekakšen uvod v študij filozofije. In potem je še zadnji spis o poslušanju, ki je namenjen zrelejšim učencem, torej ta pa ni več namenjen staršem, ampak samim tem, kako bi rekla, že skoraj odraslim mladeničem, ki so že postali polnoletni, zato jih takoj na začetku opozori, da naj se zavedajo, da jih zdaj v tem obdobju, ko so nekako se osvobodili nadzora učiteljev in vzgojiteljev, naj ne pozabijo, da ta svoboda pomeni samo spremembo vodila, ki jih v življenju vodi. Zdaj jih namesto plačanih oseb mora voditi njihov razum. In filozofija je tista, ki človeku da možnost, ki da mlademu človeku možnost, da, bi rekla, zraste v odraslega moža, ki ga vodi razum. Zakaj zdaj poseben spis namenjen poslušanju? Zato, ker je sluh, kot Plutarh razlaga, tisto čutilo, ki najbolj vpliva na mišljenje človeka in ga zato tudi postavlja pred zelo velike nevarnosti. Večina ljudi pravi je mnenja, da se mora pripraviti samo tisti, ki bo imel govor. Tisti, ki bodo pa govor poslušali, se jim pa ni treba pripraviti. No in Plutarh pravi, da to ne drži, da če hoče človek od govora, od predavanja nekaj iztržiti, mora znati poslušati. Mlad človek pravi, mora predvsem veliko poslušati in če se le da čim manj govoriti, to je nasvet, ki ga dam, in potem opozori pred dvema nevarnostima, ki pretita poslušalcem. Ena nevarnost je, da je poslušalec govorniku zavisten, kar pomeni, da bo pri njem iskal napake in se ob njih veselil, namesto da bi ob napakah, ki jih pri drugemu sicer lažje opazimo, pozornost preusmeril nase in premislil, ali morda on sam dela enake napake, ali pa morda še večje in jih potem s pomočjo tega potem pri sebi tudi odpravil. In Plutarh tudi svetuje, da bi se tej zavisti človek izognil, mora biti pri poslušanju drugega, torej mora drugega poslušati z ljubeznivostjo in naklonjenostjo. Druga nevarnost, ki preti, je pa pretirano navdušenje nad govornikom. Taki poslušalec se pa izpostavlja nevarnosti, da bo slepo vsemu, kar sliši, verjel in ne bo trezno premislil tega, kar bo govornik povedal. Torej, samoglesen poslušalec svojo pozornost namenja pravemu pomenu besed in razlagi govornika, torej sami vsebini govora. Izhodišče, izhodišče za presojo o tem, kaj je nekdo slišal, o kakovosti povedanega, je pa poslušalec sam, ki mora presoditi, ali je poslišanje zdaj boljši, kot je bil predtem. Torej, ali so se njegove strasti ublažile, ali je zdaj bolj zavzet za to, da bo sledil vrlini in tako naprej. In da bo seveda vse to lahko dosegal, da mu bo to mogoče, mora poslušati v tišini in tudi potem, ko dobi možnost, da govori na koncu govora, je dobro, da se ne oglaša prepogosto in preveč. Plutarh potem izpostavi nekaj tipov trd in nadut poslušalec, ki misli, da vse najbolje ve, potem je lahko miselen in vihrav, ki vse z navdušenjem brez premisleka sprejema, in poslušalec, ki posluša kot sodnik na sodišču, prepričan, da mora vse razsojati samo po resnici in pozablja na to, da je treba poslušati z neko naklonjenostjo in ljubeznivostjo.
Potem se ustavi tudi pri tem, pri pohvalah, ki jih poslušalci na koncu govora dajo govorcu, kjer je treba biti spet zmeren, ne uporabljati zmedničnih izrazov ali pač neprimernih, torej pohval na neprimeren način izražati. Druga stvar je pa grajanje, torej govorec ni nujno, da bo deležen samo hvale, lahko je tudi grajan, takrat se pa obrača na samega govorca, ki pravi, da more to grajo znati primerno sprejeti. Torej ne niti preveč čustveno, niti preveč brezbrižno, ampak se mora zavedati, da je ta graja nekakšna, kako bi rekla, grenka izkušnja v posvečenju v filozofijo, torej da ga bo sama graja pripeljala k dobrinam, ki mu jih bo potem filozofija lahko dala. Kajti vsako učenje je težavno, še zlasti na začetku. Pravi pa, da bi pa te dobrine, ki jih filozofija človeku da, lahko dosegli, je pa potrebno ne samo to, da poslušalec si zapomni to, kar sliši, ampak da zna to, kar sliši, tudi razsojati svojo glavo. In s tem potem tudi nekako zaključuje, torej naučil se bo pa poslušalec presojati svojo glavo, ko se bo zavedal, da je začetek pravega življenja pravo poslušanje. Tako, hvala za pozornost.